Lep decembrski pozdrav! Z mano je sveža 30-letnica, ki se s tem še zelo težko spopada, več kot očitno. Nika Zorja! Lep pozdrav! Kveki, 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 z Davidom, Marom. Nika, preden začneva, drugače se ne pogovarjam s tabo. Kar daj. Čaki malo. Moš pa veliko veliko glavo. Ško podaljški so to. Zate bi lahko rekli, da si ponos Prekmurja. Ja. Res? Hvala. A znaš prekmursko gubanico? Gubanico, ne gibanico, pa ne znam narediti. Ne znaš narediti. Pol nisi v bistvu ta prava prekmurka. Iskreno, ja ne maram. Ne maraš prekmurske gibanice? Ne, ker imam mak noter. Mak pa ne maram. Poglej jim oči prekmurcem in reč, pač vaša gibanica sucks. Ne. To ni res. Mak sucks. Opa! Saka? Ne. Čakaj, a ti to skozi isto daješ? Ne. Aha. Veš kaj, vzamem nekaj... Drugi imajo neke grozne reakcije, meni pa je to... A lahko še hec, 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 šala potegavščina. Prišel je čas. Sem, nisem. Nikoli mi niso bile všeč punce. Ne, nikoli nisem imela kraša na punco. Dobar, ena... Čeprav mi je pa ful všeč Jessie J. Kaj pa od slovenskih? Pevk, kjero bi? Manca Špik. No bene, ne bi daj neki, no gremo naprej. Nikoli nisem poskusila prepovedanih substanc. Jaz sem, jaz še kar, a ti se zdi? Nekaj je cljaš. Najbolj huda prepovedana substanca, ki sem jo probala, je bila trava. Aha. Alkohol imam še kar rada, no, ampak te neke trave pa to pa ne. Ok, torej vse, kar sva zdaj dojela, je, da alkohol imaš rada, torej si alkoholik, pa travo kadiš tu in tam, torej te že vabi k sebi. Torej, imaš tudi težave s tem. Imaš pa, imam težave. Imaš težave tudi s travo, ne? Nikoli nisem izdala pesmi, ki mi kasneje ni bila več všeč. Sem izdala, sam ni bila tako po mojem okusu. Ampak to si pol kasneje dojela? Ja, rečem. Zakaj si tako presrana? Kaj pa briga pa peče na figa, gremo naprej. Ok, kjera pesem? Ne povem. Ne rabiš povedati. Ni šans. Fejs pa male, ne. Ne, fejs pa male, ne. Ne. Vse. A je vse, a vse, vse kamava. Ena stvari pač moraš zadržati za sebe. Sem ti povedala, ampak ne bomo poveč drezali naprej. Ok, nobena tvoja pesem ti torej ni všeč. Nikoli nisem Gigi Midžala na javnem mestu. Eh, to pa redno delamo, ne? Ja, sigurno. Da mi najbolj bizarnega pove. Najbolj bizaren plac je bil, sem to leta nazaj, na pokopališču v avto. Na parkirišču. Dobar, da ne na plošči, od koga sem bil tako. Ja, ne vem, a si ti, ga si na pokopališču. Tam je bil pač najbolj safe plac, da ne bo nikogar, ob, ne vem, polnoči, ne? Ja, tam pa res ni nikogar, ja. Fiks. Nikoli nisem postala nagel fotografije. Njuca. Nikaj, no. Nikoli nisi postala nagel fotografije? Ne. Njuca? Ne. Ne. Mogoče riti, samo to pa je to. A ti tudi rit pošilja, koliko bi cool. To me je pa ful ni seksi, v bistvu. Ker mi je bolj seksi, če se spodnjem perilu, ko pa da se nag slikaš. A ni to, a bre, je dobil sliko nagega, ali da malo ima nekaj gor? Aha, nagega bi ti imel rad, okej, okej, razumem. No, meni pač to ni. In tak, kaj se skupaj sprašujem. Malo sem te zmaltretiral s temi vprašanji. Veliko vemo o tebi, to, da rada piješ alkohol, da si že kadila travo in tudi to, da redno seksaš na javnih mestih. Tako da pazite se, vsi mrtvi. Si prva dama Prekmurja. Lepa. To je tvoj quickie. Preden greš, bova pa še tole naredila. Kaj pa je to? Ja, vrečka malo presenečenja. Zapleši kanka. Ej! Hoppa! Ej! Quickie, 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 quickie. S Davidom.